Odgovori na pobude in vprašanja, podana na 6. redni seji občinskega sveta občine Prevalje dne 20.6.2019. Občinski svetnik Štefan Peršak je podal pobudo in vprašanje. Povedal je, da so krajani Jamnice izrazili željo, da se jim pred pričetkom izvajanja projekta ureditev cestnih povezav na območju Jamnice na terenu predstavi načrt izgradnje oziroma pristopa k rekonstrukciji že obstoječe ceste, da bodo krajani seznanjeni s predvidenimi deli. Župan je na seji pojasnil, da bo občinska uprava sklicala sestanek na terenu, kjer bo krajanom Jamnice podala odgovora na vsa vprašanja. Sestanek je bil sklican po uvedbi v delo in je bil v ponedeljek 16.9.2019. Sestanek je skoordiniral predsednik krajevne skupnosti Šentanev, gospod Peršak. Svetnika Štefana Peršaka je tudi zanimalo glede vzdrževanja cestne infrastrukture in sicer kdaj se bo ob obrobjih občine poskrbelo za tako imenovano spomladansko gradiranje in košnjo ob pasovi gospodarske javne infrastrukture, saj je do sedaj bilo pokošeno le ob glavni cesti Prevalje-Šentanev. Tajnik občine Prevalje Danilo Vute je na seji odgovoril, da se je košnja ob gospodarski javni infrastrukturi v letošnjem letu zaradi vremenskih razmer pričela kasneje, da pa je v teku in bo obrobje cestišča pokošeno v najkrajšem možnem času. To smo v tem času tudi uredili. Občinski svetnik Max Pučel je podal naslednjo pobudo. Predlagal je, kot izhaja tudi iz sklepa krajevne skupnosti Holmec, da občinska uprava pred pripravo letnega proračuna za prihodnje leto po vseh treh krajevnih skupnostih Leše, Holmec in Šentanev preveri, kakšne so dejanske potrebe krajanov, kaj leti želijo oziroma potrebujejo, da bi tako v čim večji meri upoštevali potrebe vseh prebivalcev, predvsem občanov iz območij degradiranih skupnosti in pripomogli k uravnoteženem razvoju vseh območij občine Prevalje in sodelovanju vseh skupnosti v občini. Odgovorili smo, da na podlagi 17. in 18. člena Zakona o javnih financah izda občina navodila in obvestila za pripravo proračuna občine za naslednje leto že v mesecu oktobru za proračun za naslednjo leto na podlagi izhodišč, ki jih sprejme s strani Ministrstva za finance. Navodila prejmejo posredni uporabniki in krajevne skupnosti. Z navodili je poslan tudi obrazec za sestavo finančnega plana po proračunskih postavkah in višina sredstev za posamezno krajevno skupnost. Občinska svetnica Aleksandra Saša Horvat je podala dve pobudi. Predlagala je, da občina Prevalje razmisli o vključitvi občine v projekt Mreža zdravih mest in o oblikovanju lokalne skupine krepitve zdravja, ki bi pomagala zmanjševati neenakost v zdravju na občini Prevalje, ki bi vključila vse vladne in nevladne organizacije, ki bi se skupnostnim pristopom bolj motivirale, informirale in predvsem vključevale člane, da sodelujejo pri aktivnostih in preventivnih programih. Nadaljevala je, da je glavni cilj mreže zdravih mest izrazita skrb vseh, tako upravnih organov, kot javnega in zasebnega sektorja, torej vseh, ki kakorkoli vplivajo na zdravje posameznika in s tem družbe kot celote. Poseben poudarek pa je namenjen načinu življenja in izboljšanju človekovega okolja. Povedala je, da bi se s pomočjo imenovane lokalne skupine bolj zaznali zdravstveno-socialni problemi prebivalcev v občini, ter da bi se glede na predstavljene kazalnike zdravja Nacionalnega inštituta za javno zdravje pripravili potrebni ukrepi. Občina se je v tem času že aktivno vključila v projekt. Občinski svetnik Andrej Stermec je podal naslednje vprašanje. Zanimalo ga je, kakšno je trenutno stanje s plazovi na cesti proti Lešam, ali obstaja nevarnost ponovnega plazenja. Tajnik občine Danilo Vute je pojasnil, da si je plazove ugledal projektant in še pojasnil, da bosta potrebni dve vrsti ukrepov.
Prvi je urgentni ukrep, ki predvideva zabijanje pilotov in tako preprečuje ponovno zdrsavanje. Drugi ukrep pa je dolgoročne narave in sicer predvideva postavitev škarpe na celotnem območju. Povedal je, da je škoda prijavljena. Vkolikor se bo odprl program AIDA, se bodo tudi izvedli predvideni ukrepi. Ocenjuje se, da bo postavitev škarpe znašala več kot 500 tisoč evrov. Pri zabijanju pilotov pa mora projektant določiti tudi mesta, kjer se bodo piloti zabili, sredstva za postavitev le-teh pa se bodo krila iz interventnih sredstev. Nadaljuje, da se plaz opazuje in da po mnenju projektanta brez hujšega poslabšanja vremena trenutno ni razloga za skrb. V vmesnem času je bila sanacija že prijavljena v program AIDA in sicer kot prva prioriteta. Čakamo na njeno potrditev. Hvala. Spoštovane svetnice in svetniki, predlagam, da začnemo z današnjo sedmo redno sejo občinskega sveta. Sklepčni smo, ste upravičeno odsotni. Upravičili so se Aleksander Istič, David Katičnik, pa Staš Lodrant. Upravičili so se. Hvala. Pred vami je pregled dnevnega reda. Dve točki umikamo iz današnje seje, sedmo točko kategorizacije, nismo dobili še z ministrstva potrdila, pa osmo točko DIP, plezalni center, ker rabimo še nekaj časa za to, da odgovorimo in pripravimo, tako kot je potrebno. Ostale točke se pa potem preštevilčijo. Dajem dnevni red v razpravo, želi kdo razpravljati o dnevnem redu. Če ne, potem dajem dnevni red potrditev, kdo je za sprejem dnevnega reda, tako kot je. Hvala. Smo pri točki 3, pregled in potrditev zapisnika 6. redne seje. Nobenih pisnih pripomb na zapisnik nismo dobili. Dajem zapisnik 6. redne seje v razpravo, želi kdo razpravljati. Ne želi, potem dajem na glasovanje zapisnik 6. redne seje, kdo je za potrditev, kdo je za? Čiki? Za. Vsi za. Hvala. Smo pri točki 4, predlog odloka o spremembi odloka proračuna občine Prevalj za leto 2019, rebalans 2. Prosim Veroniko Šart za kratko obrazložitev. Občina Prevalje je konec avgusta pristopila k pripravi predloga odloka o spremembi odloka o proračunu občine Prevalje za leto 2019, na kratko je to rebalans 2. Izhajali smo iz realizacije januar-avgust in ocenili prihodke in odhodke do konca leta 2019 ter uskladili projekte z dinamiko izvajanja. Gradivo za občinski svet in odbore ste prijeli v zakonitem roku. Največje razlike so nastale na prihodkovni strani. Občina je na podlagi pravnomočne sodbe sodišča plačala NLB sporni znesek v višini 342.739.000 obresti in glavnico in pravdne stroške. Glede na to smo izkoristili pravno sredstvo revizijo na Vrhovnem sodišču in smo bili uspešni tako, da nam je mogla NLB vrniti plačan znesek s priznanimi stroški postopka. Tako imamo sedaj te prihodke na razpolago za razporejanje na odhodkovni strani. Prav tako pa smo znižali prihodke za sofinanciranje projekta na Poljani, to je za Nature Game in za točko doživetja, kjer pričakujemo sofinanciranje v višini 300 tisoč šele v letu 2020. Proračunske postavke smo uskladili glede na končne obračune izvajalcev,
Povečali smo postavko za letno vzdrževanje cest za 40 tisoč, potem smo dodali postavko upravljanja turističnega kompleksa Poljana. Proračunsko postavko za nakup stanovanj smo povečali, tako da celotni prihodki v bilanci A znašajo 10 milijonov 795 tisoč in odhodki v višini 12 milijonov 149 tisoč 708. V bilanci C pa je predvideno še zadolževanje za projekt odvajanja in čiščenja odpadnih voda v porečju reke Meže v višini 895 tisoč 747 in za projekt ureditev cestnih povezav na območju Jamnice v višini 116 352 in odplačila dolga za že najete kredite v višini 238 996. Primanjkljaj vseh treh bilanc je 580 tisoč, ki se pokrije iz preostanka sredstev iz leta 2018. Do ponedeljka je bilo možno vložiti tudi amandmaje, ni bil vložen noben amandma. To bi bilo nakratko. Hvala, mogoče še par besed vezano na investicije, ki jih peljemo, ki so v proračunu. Čistilno napravo, izbor izvajalca za čistilno napravo zaključujemo. S pogajanji smo dosegli, da je cena še približno 100 tisoč evrov nižja od prvotne ponudbe. Tako da zdajle čakamo pripravljavce, da dajo končno ugotovitev in sklep. Sklep o izboru izvajalca za čistilno napravo. Za kolektorski sistem pa smo ravno danes dobili tudi terminski plan izvedbe investicije v letošnjem in v naslednjem letu. Računamo, da bomo pokoristili vsa razvojna kohezijska sredstva v višini 3 milijone 800 in da bomo s tem v dogovoru z ministrstvom tudi povečali pokritost z nepovratnimi sredstvi, ki je bila prvotno mišljena 70% in gremo nekje 75 do 80% pokritost z nepovratnimi sredstvi. Zaradi tega bo tudi najetje kredita manjše, ker je celotna vsota manjša in ker se bo povečalo pokritje celotne investicije. Na današnji seji smo dobili v skladu z sklepi in predlogi na odboru za KCG, smo dobili 4 amandmaje, ki jih imate tudi na mizi. Gre za prilagoditev glede na to, da bomo rezerve zmanjšali in povečali proračunsko postavko na komunalnih infrastrukturi, na vodovodu, pa povečali prejeta sredstva iz državnega proračuna za investicije za sanacijo plazov in za tretji amandma tudi za sanacijo plazov. Tako da se... Trije amandmaja. Trije amandmaji. Prvi za 13.970, pa 13.970, pa to gre za prerasporeditve, pa za povečanje, ker je možno uporabiti ta sredstva in dobiti vrnjena sredstva nad proračunsko rezervo, ki jih imamo iz državnega proračuna. Kar se tiče še ostalih investicij, seveda smo bili pri prijavi na AJDO uspešni kar na nekaj, z nekaj temi sanacijami plazov in sicer po prioritetah, ki smo jih prijavili. V enem delu so prioritetne sanacije na cesti od Brančurnikova grabna do Leš, od Lagojata do Leš v 4 fazah. Potem smo prijavili sanacijo plazov na glavni cesti Prevalje Leše. Potem smo prijavili sanacijo plazov na cesti v Šentanevski reki mimo Zdravkota, tam, kjer nam stalno zabija. Pa še nekaj teh investicij, ampak to so prioritetne in na podlagi teh bomo pridobili finančna
sredstva za sanacijo plazov. Izvaja se sanacija plazu in cestišča proti Klemenu. Potem se izvaja investicija ulice Družbeni dom Telcer. Pričenja se prva faza nadaljevanja v Jamnici in nadaljevanje na Barbarišče, to dostopno cesto do parkirišča in cesto od parkirišča do zgornjega platoja, tako da nekaj teh investicij poteka. Zaključili smo v glavnem z projektom Nature Game Info kolesarska točka na Poljani in nadaljevali bomo z ureditvijo v Kozovcu. Gre za ureditvijo tlaka v samem Kozovcu, pa ureditvijo odvodnjavanja, drenaže okoli Kozovca, ureditev frontalnega dela, pa ureditev prostora znotraj v samem Kozovcu v okviru projekta Na kult, za katera smo dobili nepovratna sredstva. No, na Poljani smo že zdaj večkrat udarili, glede na to, da je veliko vprašanj, se seveda dogaja več od samo tega. Ta projekt Nature Game pa Na kult je sestavni del večje zasnove hitrejšega in celovitejšega razvoja turizma na Poljani. Z retenzijskim območjem, za katerega je v okviru kohezije, so zagotovljena finančna sredstva in bo ta retenzija izgrajena v letu 2021, do 2022 mora biti zaključena. Bomo izgradili tako, kot je tudi zdaj le v javni razgrnitvi, ste videli jezero, ki bo omogočalo, ki bo imelo stalno vodo, medtem ko bo retenzija suha, razen v primeru poplav, in bomo lahko ta prostor in te prostore koristili za širši razvoj turizma s poudarkom na kolesarstvo, na drugih vrstah športne dejavnosti in aktivnosti v okviru tega prostora, tako da tu so posamezni koraki, ki bojo na koncu dali eno celovito zgodbo. Pripravljamo še kar nekaj teh projektov, o katerih bomo se v teh dneh pogovarjali, tudi Park jezero Polje, plezalni center, o tem smo se pogovarjali, pa še nekaj teh stvari, ker ugotavljamo, če imamo seveda projekte na zalogo, potem lahko smo uspešni pri razpisi. Tako smo bili uspešni, smo imeli tudi malo sreče, malo smo imeli takrat tudi pravilnih odločitev, da smo lahko po lanskih poplavah reagirali, tako smo reagirali, da smo zagotovili, da so se te kritične točke že skoraj v celoti odpravile, še nekatere stvari se bojo zdaj dogajale, kot je na Štefanovem potoku podhod pod železniško progo in potem naslednje leto še ta del cestišča do Dobrnika. Pa projektiramo še nekatere stvari in pripravljamo zaradi tega, da lahko potem kandidiramo. Začelo se bo v naslednjem letu 20 perspektiva kohezijskih evropskih sredstev 2027. Mi smo v tej perspektivi dobili malo več sredstev zaradi čistilne naprave, drugače po tej razdelitvi, po ključu, ki so ga predlagali župani, se vete, je prišlo približno 2 milijona 400 na občino Brevale. Zdaj pripravljamo projekt, za katerega pridobivamo zdaj že skoraj gradbeno, smo tik pred gradbenim dovoljenjem za vodo oskrbo. Pomeni s tem, bi lahko kandidirali na ta sredstva s parkom jezero, bi lahko kandidirali na ta sredstva zato, da bi lahko te stvari uredili. Pripravljamo pa odlok o koncesiji za občinske ceste, ki ga bomo imeli na naslednji seji občinskega, s katerim
pa bomo dosegli, da bomo v naslednjih 2-3 letih asfaltirali bistveno več kilometrov občinskih cest, predvsem te pentle, ki smo jih zastavili, Jamnica, Šentanev preko Suhega vrha, Gočeva ravn. Tu bomo del uspeli z sanacijo plazišča, potem moramo še proti Mežici priti, pa smo te centralne pentle probali zaključiti. Seveda so še pa ostale stvari. Zaradi tega bomo imeli na razpolago malo več sredstev za sanacijo samih ulic v Prevaljah, kjer so nekatere že potrebne. To, kar s katerimi sredstvi zdaj le delamo Jamnico, pa smo Brinjevo goro delali, bomo zdaj s temi sredstvi se lotili nekaterih ulic, ki so potrebne v samih Prevaljah. Toliko, kar se tiče proračuna, lahko rečem se tudi pri poročilu o poslovanju, da že kar precej let poslujemo normalno, plačujemo v 30 dneh oziroma plačujemo celo prej, kot pa v 30 dneh, tako da bi rekel zelo tako poskušamo delati, brez da bi imeli predstavitev nekih obveznosti ali dolgov v naslednje leta. Zato tudi več ostanka konec leta, zaradi tega, ker bolj konzervativno ta proračun pripravljamo. Še nekaj bi rekel v zvezi z temi sodnimi zadevami. Zadeva je zdaj neuradno, mislim, smo izvedli, ker niso vložili revizije, pravnomočna, dokončna, to pomeni vsi ti ta velike zgodbe so zaključene, nimamo več na sodišču nobene take zgodbe, od Cimerla, prvega faktorja, Nove Ljubljanske banke, tako da zadeve so zadeve pravnomočno zaključene. In ta sredstva, ki smo jih v prejšnjih letih plačevali, smo dobili vrnjena ključno z obrestmi ured. Tako da smo pri teh zadevah zaključili, se je splačalo, se tudi sodne stroške smo dobili povrnjene, se je splačalo, da smo trmasto ustrajali in trdili tisto, kar je, ker smo uspeli. Ni pa bilo enostavno, se vete, da je bilo veliko pritiska takih in drugih, ampak smo uspeli. Zato imamo malo več manevrskega prostora, še za kaj več narediti. Pa bi prvo, ja, dajem, oziroma delovna telesa, odbor za proračun in finance, mislim, da bo zdrav kot ti. Pa, lahko, ja, lahko. Odbor za proračun in finance se je seznanil s predlogom odloka o spremembi odloka o proračunu občine za leto 2019, se z njim strinja ter ga predlaga občinskemu svetu v obravnavo in sprejem. Na statutarni pa je bilo takole. Komisija za statut in pravna vprašanja se je seznanila s predlogom odloka o spremembi odloka o proračunu občine Prevalje za leto 2019, rebalans 2, in ugotovila, da je pripravljen v skladu z vsemi pravnimi akti, ter ga daje občinskemu svetu obravnavo in sprejem. Hvala. Hvala lepa. Odbor za KCG, Andrej, prosim. Hvala. Odbor za komunalne zadeve in varstvo okolja se je seznanil s predlogom odloka o spremembi odloka o proračunu rebalans 2. Nam je podal kar nekaj pripomb. Veliko pripomb bomo že tako rekli za temi amandmaji, če bojo sprejeti. Člani so debatirali ter po razpravi glasovali, eden je bil za sprejem tega, ostali niso glasovali. In kako takega daje občinskem svetu obravnavo in sprejem. Hvala. Odbor za gospodarske dejavnosti. Hvala. Tudi odbor za gospodarske dejavnosti se je seznanil z predlogom rebalans 2, ga sprejel in ga predlaga občinskemu svetu obravnavo in sprejem. Hvala. Odbor za družbene dejavnosti, izvolite. Tudi odbor za družbene dejavnosti je soglasno z vsemi člani odbora sprejel rebalans proračuna 2 in ga predlaga občinskemu svetu občine Prevalje obravnavo in sprejem. Hvala lepa. Dajem razpravo. Prvo razpravljamo o teh amandmajih. Želi kdo razpravljati na tem amandmaju, pa na tem rebalansa proračuna. Izvolite. Kako posebno vprašanje, predlog?
o amandmajih, pa tudi v proračunu. Izvoli. Statutarne komisije opozoril, da upravimo razpravo o amandmajih, upravimo glasovanje o amandmajih, potem pa razpravljamo o celoti, ker so amandmaji pod sestavni del predlaganega rebalansa. Hvala lepa. Še na temo amandmajev. Ni potem predlagam, da glasujemo o amandmajih. Kdo je za sprejem teh treh amandmajev? Vsi za. Hvala. Dajemo razpravo proračun. Kdo želi razpravljati? Zdravko, izvoli. Hvala za besedo. Lep pozdrav vsem. Imam mogoče na dva vprašanja, ko je lih župan govoril velike projekte, kaj se bo delali. Seveda me zanima, a je kak korak narejen naprej pri parku. Čul vse, da so neki govori bile o tem. To je prva stvar. Drugo, ko se je našteval vse velike projekte, jaz nisem nikjer opazil projekt vodooskrba oziroma vodohram na Lešah. A se to planira vse za drugo leto, verjetno? To me pa nisi poslušal, ko sem govoril, da imamo pred pridobitvijo gradbenega dovoljenja za vodooskrbo Brinjeva gora, Leše, komplet zadeva. Se upravičujem, ja. Sem na všetek vse dodajen. Drugo pa, moram povedati, da me veseli, da ta gnar, ko smo ga dobili od banke nazaj, jaz sem bil testi, ko sem bil res skeptik, sem bil, da tega ne bo nikoli. Res je pa, da so pa še neke druge banke, ko so pa tučili nekaj. Testa adapta zaključeno, ali tudi tam kakva varianta še kaj dobiti nazaj? Ostale banke? Vse je zaključeno. Plačovali smo samo NKBM, drugo je vse ostalo. Uh-huh. No, je pa tudi ena pozitivna novica. Hvala. Zdravko, izvoli. Jaz bi vezano na te projekte, ki so bili predstavljeni v strani župana v okviru rebalansa, ponovil še enkrat nek predlog, ki sem ga že večkrat pa tokrat predlagam, da se zapiše v zapisnik današnje seje in da v zvezi s tem dobimo tudi seveda potem pisno gradivo. Sicer pod ena predlagam, da se pripravi pregled ustreznosti primarnega in sekundarnega komunalnega omrežja za potrebe projekta centralne čistilne naprave z programom za dosego načrtovane ustreznosti. Ko smo projekt sprejemali, pa da je država pa Evropa dala, da bojo sofinancirali ta projekt, smo morali načrtovati ustrezno pokritost, kako se strokovno temu reče, ni tek pomembno, ampak mislim, da celka 85% priključitev vseh onesneževalcev, porabnikov na tem območju. Mi smo večkrat o tem govorili in dobili tudi kak odgovor, da je vse v redu. Lejte, jaz bi upozoril, ker sem že v zvezi z tem, ko smo gradbeno dovoljenje pridobivali za centralno čistilno napravo, v tistemu času doživljal, da so mi zagotavljali, da je vse že čisto v redu. Potem se je pa na koncu izkazal, ko bi morali dobiti recimo gradbeno dovoljenje, da neke služnosti niso bile te ovo nivo, te ono nivo in smo zato za 4 ali pa 5 let padli ven pri zagotavljanju tega projekta. Ne. Lepo bi prosil, enostavno naj tisti, ki je odgovoren za to, to napiše, pa se podpiše, pa da občinskemu svetu, da se ve, kdo je to rekel, da je ustrezno, da ne bo potem, ko bo čez 2 leti to problem, da ni tega, da ne bomo imeli tako, kot imamo čistilno napravo na Malineko, ko si je nekdo zmislo, da je treba za 50% večjo narediti, a ne pa danes, zato ne funkcionira, ko je prevelika. Ampak to si je kar tako nekdo zmislo, ker so vsi znali včasih te stvari projektirati. A vidite, to so katastrofalne zadeve,
a ne? In so neodgovorne in se ne more tako obnašati. Jaz posebej opozarjam tudi zato, ker čujete po televiziji, da mora kdo evropska sredstva vračati, če projekt ni skladen za tistim, kako je bil prijavljen. A ne? To zdaj ni heca. Pa ne sem zato, da bi morali vračati. Ni heca tudi zato, da ne bomo imeli vse zgrajeno, a ne, to je tako, da imam najboljši avto, pa nimam koles, da bi se vozil. Torej, ne bom še zmin ne odplak gr priklopil, ker ne bom imel primarnega in sekundarnega komunalnega omrežja ustrezno zgrajenega. Jaz predlagam, da se zapiše, da naj bo to pisno dano, in sicer do seje, ki bo sprejemala proračun za leto 2020, ker če ne, moramo v tistem letu zadeve še načrtovati, ker je cajt, če v letu 2020, da jih naredimo. To je en predlog. Lahko samo odgovor dam na to temo. Ti lahko zdaj le ga dam, pa ga boš tako pisno dobil, ampak ti zdaj dam zagotovilo, ker je tudi ministrstvo pregledalo vso dokumentacijo, zato smo tu dobili sklep in pogodbe. 95% pokritost aglomeracij je zagotovljena in taka bo za izvedbo čistilne naprave in kolektorskega sistema. No, pod dva bi pa predlagal, glede na to, da so zdaj znani terminski plani začetka, dokončanja vsega, da se predvideva lahko tudi, kdaj bo končno vse to priključeno, da se naredi ena taka projekcija finančnega poslovanja po zagonu centralne čistilne naprave. V tej projekciji moramo na eni strani se odločiti, to pa zdaj verjetno v tem prihodnjem letu, kak bo strošek priključnine ali gospodinstva ali ene enote. Odločite v tem sprejet, ki je ekonomsko enostavna pa znana, ampak običajno sprejemamo tudi politične in pol ekonomsko ni tako huda, kot bi bila, če bi morali vse plačati. To je en del, drugi del je potreba upoštevati seveda tudi, da bomo načrtovali in vedeli že, kaka bo potem letna amortizacija. Za prvo leto nam bo Evropa pa pravila dopuščajo polovično, pa bo morala biti pa polna. Iz tega treba narediti projekcijo, kaka bo cena za gospodinstvo in za gospodarske subjekte. In na tej strani potem pridemo do enih prihodkov, ki so pa zelo potrebni za to, da naredimo iz teh prihodkov projekt izgradnje malih čistilnih naprav z dinamiko izgradnje teh in pa tudi zravno s programom subvencioniranja izgradnje teh malih čistilnih naprav. A ne? Ker si jaz tako predstavljam, da bomo pol tista 2 milijona pa ponucali za to, da bomo še podeželje pokrili z ustreznimi subvencijami, ko bojo se ljudje gradili čistilne naprave. Se moramo vedeti, da je ta centralni del tudi subvencioniran z nepovratnimi sredstvi EU-ja. A ne? In del tizga mora iti von in del tizga mora biti za to, da se bo v Šentanevu je tako v glavnem naredil, da bo Šepolana, da bo Holmec, da bojo potem še tudi skupine individualnih, tako kot je tu gor na Šibovju, ali kako se reče kot, pa take stvari. Skratka, naš cilj je, da bomo pol tista sredstva načrtno vlagali v dokončanje in popolno očiščenje. A ne? To bi, mislim, da bil pa zdaj tudi primeren čas, da bi drugo leto v teku naših dogajanj, ne, občinskemu svetu pa odboru za KCG predvsem eno tako projekcijo pripravili in da bi začeli te aktivnosti. A ne? Vi vete, recimo v Radlah so rekli 800 evrov po gospodinstvo, v Ravnah ne vem kejko in tako naprej. To so številke, ko jih je treba pripraviti, utemeliti, upoštevati socialne razmere in politične in tako naprej. In drugo leto je najbolj primeren čas za to, ker je še 2 leti do volitev. Hvala. Hvala lepa. Ta prvi del je pripravljen, stroški upravljanja, cena čiščenja odpadne vode je. Seveda politična in strokovna bo pa odločitev, kakšen komunalni prispevek bomo plačali za priključitev na čistilno napravo. In ta sredstva, ki se bojo pridobila, bojo namenjena za subvencioniranje ostalih čistilnih naprav. Vse to je politika, ki smo jo zastavili že in to politiko peljemo. Ne bomo jo spreminjali in jo to imamo pri sebi.
Edino, kar je politična odločitev, ki bo seveda temeljila na nekih strokovnih argumentih, je, kolikšen komunalni prispevek bomo zaračunali vsakemu, ki se mora priključiti in se bo priključil na čistilno. Andrej, izvoli. Hvala za besedo. No, jaz se bi mogoče na začetku navezal na predhodnika, gospoda Fajmata. Mislim, da to kar pravo razmišljanje tudi smeri, moramo vjeti naprej. Mogoče še dle, glede na to, da so vse te aglomeracije znane, jaz bi mogoče obvestil vse tete občane, kateri ne spadajo v to aglomeracijo, se pravi, kjeri so spadli ven, predvsem iz tega razloga, ker marsikdo že sam se zanima, bi mogoče kdo že prej začno karkoli delati, ker ti roki, ki pa ostanejo do izgradnje teh individualnih čistilnih naprav, so pa izredno kratki. No. Zdaj smo že parkrat predstavili in so izredno kratki. Naslednje, kar se proračuna tiče, veseli me predvsem to, da se nadaljuje ta razvojna naravnanost in da delamo za prevale, za prevalčane naprej. Zmoti me pa res taka drobnarija, koji je župan prej omenil. Vseh 17 svetnikov nas fejst pomaga pri raznih lobiranjih za izdelavo cestešč, popravila, karkoli, po obrobih, ampak vedno bolj pozabljamo na center preval. Tole imamo proti Pregnhausu, imamo zdaj že pa četrto leto, govorimo, da bomo popravljali te asfalte, ampak to nekot za center sam, pa nekot na gnarja zmanjkano. Teda v tudi smeri bomo mrli nekaj narediti. Da ne govorimo, 10 milijonov 700 proračun, dokaj solidna cifra, seveda se želimo, da meriš večina. Pa spet imamo težave zagotovi za dva otroka, ko sta pač hendikipirana za ta prevoz, ko se gre za malo neč narje. To so take stvari, na kjere vsi svetniki upozarjamo, ali pa na koncu damo pa vsi glavo dol, pa ja, pa že mrete bet. Sam ne zdi se mi pa prav, no. Teda v tudi smeri bi mogoče malo razmišljali. Pa isto ta jamnica, no, to je pa, če jaz ne bom pozabil nikoli, a sem bil zaveden, da sem na robe zastopil, ampak polica svetnikov nas je na robe zastopil, da mu naredili mrtvo v rokav gr. To, mene to moti, no. Hvala. Samo to bi zadnjo besedo komentiral. Nobenega mrtvega rokava ni. Cesta se nadaljuje od asfalta 700 metrov, drugo leto se bo nadaljevala naprej. Ni nikje enega mrtvega rokava, ki ne bo koristil nobeno. No, tak da ta izjava ni bila glih korektna. Izvoli. Hvala. Jaz bi pa imel enih par vprašanj. Recimo, ko smo umaknili obe dve točke za klezalno steno, v proračunu imamo še pa vedno DIP pa celotno ceno. To bi vprašal, to bomo glasovali brez atesta ostane meter ali kakoli, to ne vem. Zaenkrat ostane, DIP je narejen, DIP je treba plačati in bomo nadaljevali, vse to gre za, ne gre za velike številke, ne gre za celotno plezalni center, ampak za stvari, ki bojo mogoče ali pa ne bojo prišle za pošte. Druga stvar je, glede čistilne naprave, me tudi zanima, jaz potrjujem vse to, dvignem dve roke za vse to, kar je Zdravko rekel, sploh ni problema, ampak me pa zanima, ali je bila spet podana kaka pritožba na to, ker so se nam neke stvari zavlekle. Me to zanima, če je bila kaka pritožba, to boste gospod župan vi verjetno vedeli, pa bi vas prosil za odgovor. Revizija je bila sprožena, bila je na revizijsko komisijo in smo dobili pozitivno, zato smo nadaljevali z pogajanji, pogajanje zaključili, zdaj pripravljamo končno odločitev in sklep. Na ta sklep se lahko eden izmed teh dveh še vedno sproži revizijo, se lahko pritoži, ampak zdaj se na vsebino, praktično vsebina je bila, možno se pritožiti na ceno. Razlika med enim pa drugim je pa 400 tisoč evrov med tema dvema, ko smo izvajali pogajanje, ostali pa niso izpolnjevali pogojev, ki so bili razpisani. Tudi pritožil se je eden, pa je na državni revizijski komisiji padla. Pozitivno za nas rešil.
še zadnjo, kar sem imel, je Park Jezero. Zanima me, kako grejo tam pogajanja. Jaz, eden mojih ciljev je v tem mandatu, da bi tisti Park Jezero naredili, ker jaz mislim, da je to res ena taka pridobitev, ne za 10 ali pa 20 prevalčanov, ampak za celotno Prevalje, za par tisoč ljudi. Druga stvar, bom pa zelo pohvalil vas, gospod župan, pa ostale svetnike, ko pomagate na Polani, ker mi enega turističnega centra nimamo, pa hvala Bogu, da se razvija na Polani. Hvala lepa. Kar se tiče pogajanj za Park Jezero, tam gre za izgradnjo mestnega parka z objektom, kjer bi naj bil planetarij in vse ostale stvari za šolski del, za starejši del. Tako kot smo zastavili pogajanja, so en čas zastala zaradi zahtev, ki so bile strani lastnika. Tisti, ki bi pa so investiral, je pa želel, je pa zahteval, da je lastnik zemljišča občina. Tu smo zdaj v enem takem konfliktu, mi smo še dan zjutraj imeli en razgovor s gospodom župnikom na to temo in smo rekli, da bomo sestavili eno tročlansko ekipo, ki bo šla pa bo stvar dala na mizo, ker imamo še nekatere stvari in mislim, da je mogoče malo se v bolj pozitivno smer se zadeva odvijala danes v teh razgovorih. Mi nismo ustavili tega projekta, počasi gremo naprej, bi pa radi malo bolj intenzivno na tem področju delali zaradi tega, ker tokrat ima pa tudi druga stran neke interese in mogoče bomo pa našli. Mislim, vedno se lahko najde neka skupna pot in v tej smeri delamo. Več pa kaj ne bi zdali v tem trenutku. Eno vprašanje, ko sem pozabil, se upravičujem, kaj pa dole, kaj je že fizioterapija, kak smo pa tam neki, naj bi bili dolžni, ali naj bi bilo na sodišču okrog 100 000 evrov. To ste me še zanima, ker vse ostalo smo menda poravnali, sem čul malo. Fizioterapija je status quo, zdaj od nas ne zahtevajo, zaradi tega mi smo jim pustili, da zdravstveni dom brezplačno uporablja naše prostore. Z druge strani zahteve po plačilu še tistega deleža, ki bi ga morali, tako da bomo pa morali zdaj spet počasi. Se vse spada dokončno. Pa mislim, da bo šlo ena pozitivna smer. Ja. Zvoli. Ja, kot je bo govora zdaj, da se pač pogovarjate, pogajate z prevoško župnijo, Faro. Jaz mislim, da pa mogoče je bolj pametno, kak naslov, malo višji gr, ker verjetno, da tudi se na župnik ne bo to odločil, da to bo le višji vrhovi to, o tem odločali. Resnično bi predlagal, da župan najdeš eno pametno pogajalsko skupino, ko pač sodi v ta krog, ko se znajo s tem ljudje tudi pogajati, pa da tudi po eni strani, da so lukavi pa zviti, pa tudi malo ostri včasih, no. Pa jaz mislim, da nekje en korak naprej se bo naredil, no. A ne? Se bo. Vse delamo, lej, v vse smeri stvari zdaj tečejo, tudi na ampak vseh stvari ne morem tule povedati, zaradi tega, ker potem zgubimo vse pogajalske pozicije. Mislim, da se normalno zdaj le po enem času normalno pogovarjamo, tako da bomo prišli do rezultata. Izvoli, Čiki. Predhodniki, Zdravko pa Andrej, samo lahko čestitam, zato ker sem tukaj to vnesti to glede individualne gradnje, da bi nas obvestili. Imam pa eno vprašanje, če boš me nek župan, da moram potem na koncu obarati, bom na koncu obaral. Prej si govoril o jezeru tule oziroma retenziji na Poljani. Mene samo zanima, ali so se obvestili, iz kjere strani, zdaj ne vem, ima to država, ali občina obvesti lastnike. Namreč lastniki niso bili obveščeni v tem nič. Že pred dvema, trema letama, ko so delali te izvrtine, tudi ni bil obveščen.
Hvala. Vsi so bili obveščeni, tudi javna razgrnite je, vsak lahko vidi dokumentacije, bila je sklicana razprava na temo javne razgrnitve tukaj na občini. Dobili smo pripombe, stvari se rešujejo, ministrstvo in država ima seveda tu kot investitor največje interes, da se ta zadeva zgodi. Kar se zemljišči tiče, tam, kjer so privatni lastniki, so vse opcije možne, država ali bo ponudila zamenjava zemljišča, ali bo odkupila zemljišča, ali bo kakorkoli drugače reševala te stvari, tako da po postopku sprejema OPPN-ja bojo stvari tekle naprej. Termini pa še niso vladni za samo zdravo. Termini? 2021, do leta 2022 morajo biti računi plačani in morajo biti sredstva uporabljena, ker so to sredstva iz let iz perspektive 14-20. To je zadnji termin, zato se zdaj le že malo mudi. Še kdo? Izvoli. Lep pozdrav. Jaz bi se vrnil na projekt, ki ste ga omenili, to je asfaltiranje proti Jamnici. Zdaj, gospod Strmec je že nekaj stvari povedal. Zahvalil bi se najprej gospodu Vuteju, ki se zanč, pa gospodu podžupanu, ki so se udeležila sestanka na Jamnici, da smo malo razjasnili stvari, pa malo pomirili duhove. Namreč skozi, tako je že gospod Strmec rekel, je bilo govora asfaltiranje do Zvonjega Kapelca. Ne. Potem pa je bilo, zdaj pa je malo drugačno zadevo, jaz upam, da se bo to, ta stvar peljala naprej z malo večjo intenziteto in pa zanima me še tule, projektna dokumentacija je pripravljena skozi domikljeno ali samo za ta odsek zdaj 500 ali pa 700 metrov. Lej, Štefan, morate takrat, ko ste na sejah, vete, da smo izglasovali, da smo imeli dip januarja v dolžini 500 metrov. Nobed ni rekel, dokot je teh 500 metrov, da smo potem z novim dodatnim dipom podaljšali na 700 metrov. Pa to ni končna točka, mi imamo za 1300 metrov pripravljene projekte, to morate, to vete, živi vse, ne pol petkrat sprašovati iste stvari, malo morate včasih tudi poslušati, pa pogledati dokumente, no, nekateri, da ne vte pol res neko razburjanje, ker ni čas za razburjanje. Mi smo zelo racionalno cesto na Brinjevi gori in smo tam prišparali kar precej sredstev, zaradi tega smo se tega lotili, zdaj tudi kaj več letošnjem letu ni možno narediti, bomo pa nadaljevali prioritetno to pentlo, tako da to smo tudi zagotovili in ves čas zagotavljamo, tako da razburjanje včasih ni glih na mesto, boljš kako vprašanje postaviti, pa da bote dobili odgovor, ali pa pogledati dokumente, ki ste jih sprejemali. No. Tako da, v redu, vse delamo naprej in nikjer se ne ustavljamo, toliko ko imamo, imamo kilometr 300, imamo projekt že narejen in lahko nadaljujemo takoj. Ja, seveda. Popolnoma enak odgovor je bil zanj podan na KCG, tako ste ga zdaj še vam povedal, ampak ne drži, glih tak. Jaz sem čel gledati za nazaj in dobenega projekta mi nismo potrjevali. Potrjevali smo dip res in na tem dipu res piše 500 metrov. Ampak vrjem te, dobenega od nas ni še vrta te korake šteta, je to 500 metrov ali 1000 metrov. Pogovarjali smo se pa skozi do Zvonikove Kapelce. In to je prišel samo tudi problem, a je bil šum v komunikaciji ali kakorkoli. No. Lej, naše želje so bile, da pridemo, ker nismo vedeli, lej, ko smo se mi, samo da ti to povem, ker smo se mi pogovarjali o okvirnih predračunskih cenah, mi nismo vedeli, kak številke oziroma kako ceno bomo dobili na javnem razpisu, razpis je bil pa javni razpis, in nismo tudi vedeli, koliko denarja bo ostalo tam, a ne. Do tega je prišlo, ja, do nerazumevanja, ja, se vem, zaradi tega malo hude krivamo. Čas je mogoče boljše še kako vprašanje vprašati, pa bo boljše razčistiti, ja, tak da. Ampak jaz pravim, ni čas pa za razburjanje stvari, peljemo naprej in jih tudi več letošnjem letu ne bi mogli narediti. Zamrn, ker je še kaj bolj res razborjanja. Dejansko je tak, da
včasih bo treba tisti, kjer pač nekaj predlagajo, enostavno zahteva, da gre pač neka stvar malo bolj širok zapisnik, da se bo točno tudi iz zapisnika pol videlo, pa ne bo več takih problemov. Ne? Dejansko mi smo takrat varjeli, jaz se nisem poglabljal, samo tudi jaz sem razumel na tak način, da bo na Brinev gore nam tek ali tek ustavo nekaj gnarja in to smo pa razumeli, da se ti župan pol kao obljubo, bo pa tek, da bo klanc pokrit. No? E, če bi bilo pa to, tista to je lepo beseda, ne zapisano, da bi danes pa mahali, sve smo v papirju, kar te ne moramo danes mahati. Da. Lej, posluši, zdravko, mislim, Berni, lej, a veš, jaz ti nisem mogel reči, kjer hrib bo pokrita, ne. Mi smo rekli, projekt imamo za 1300 metrov, imamo projekt narejen. V prvi fazi gremo 500 metrov, ker nam je sredstvo ostalo, gremo 700 metrov, drugo leto pa nadaljujemo še do projekta in bomo pol še projektirali naprej. No, vse se ne bomo tam ostavili. Ja, to pa ne vem, kje je, veš, ker nismo merili točno do kjere točke. Ja. Hvala. Evo, jaz vam samo en predlog, pa se bomo kar izognali temu. Se pravi, da mi poleg DIP-a potrjujemo tudi projekte. Projekta tega mi pa nismo dobro. Pa lej, pa projektant naredi projekt. Ne bi bilo jasno, zato ker projekt je projektirana cesta v dolžini 1300 metrov. Zgradili jo bomo pa toliko, koliko je sredstvo z temi veri in s temi veri. Ne, ampak... Dobro, vse ni problema, projekt je tudi dat na mizo, samo kdo se bo od vas s projekti ukvarjal, no, s projektirom. Ker vam tudi projekti ne koristijo. Poglejte, ko smo delali zdaj obnovo na Holmec, na Lokovici, je bilo krožišče tako narejeno, da je bilo neuporabno in jaz se šel, pa nimam pojma uprojektirano, da smo križišče razširili, da je zdaj na novo odlagališče v desno smer bistveno širši in tudi na levo proti naselju. Zato, ker včasih projektanti delajo doma za mizo in ko priješ na teren, ker projektantov ni pa še včasih nadzornika, ne, ti pa, ko greš na teren, pa vsakodnevno grem in vidim, da zadeve ne klapa in zato smo tam pol malo zaostavili pa rešili, tako da hvala Bogu. No. Ampak ne bote se še zdaj s posameznimi projekti ukvarjali, že načelno lahko se vidite, ni noben problema. Ne. Samo v imenu statutarne, ko smo se odločali v tem, da ne bomo zapisniku delali teh dolgih, smo se tudi odločili, da če pa kdo želi kdaj, pa izrecno reče, tako je prej Pajmot rekel, da želi, da se to zapiše. Jaz sem to celo zapisal in bom konc seje gospi Urški dal, da bo lahko vključila. A ne? Tako da te omejitve smo si sami dali zato, da ne bi brez potrebe imeli ne vem kaj konetar, ampak če kdo pa misli, da je to tako pomembno, je pa zmeraj njegov predlog mora biti sprejet da v tem smislu, da se zapiše. Tak, se strinjam in mi se strinjamo s tem in je fajn, če kdo želi še posebej podariti, zato je tudi pred sprejetjem zapisnika še lahko dobimo kako pisno pripombo ali kar koli, ampak ni noben problem. Ni pa vzrok, če se nekaj ne zapiše, to ni vzrok, da se nekaj, kar je bilo dogovoreno, ne naredi. Ne? Tako da. Še kdo? Izvoli. Hvala za besedo. Jaz bi dejansko prvo pohvalil, da smo končno prišli do neke realizacije, do večjih projektov že iz prejšnjega mandata. To je res ena pozitivna zadeva. Drugo vprašanje bi pa imel, glede na to, da je tudi velik zalogaj zamenjava salonitnih cevi, kako se bomo lotili tega, je regijsko kaj usklajeno oziroma če je v Mežiški dolini še določeno kaj usklajeno in kako se bomo dejansko do tega lotili, ker salonitne cevi so res stare, imamo dobro vodo, pijemo pa ne vemo kaj. Hvala. Imamo dobro vodo in tudi pijemo zdravo in dobro vodo. Tako da to lahko z gotovosti utrdim, da ne bi zdaj kdo dvomo o tem, da je Šumc ali to, kar pijemo, slaba voda. Voda je dobra, je kontrolirana in ni nobene težave zaradi česarkoli, da bi pili slabo vodo. Pijemo dobro vodo. Bistveno boljšo, kot jo kupite v plastenkah, recimo Zalo ali kaj podobnega, sigurno ima boljše rezultate kot pa taka voda. To je gotovo.
Kar se tiče zamenjave salonitnih cevi, to je projekt, ki ga je en čas vodila občina Ravne. Mi smo že kandidirali na evropska sredstva. Zaenkrat jaz vsake tok časa opozarjam Ravnčane, da je treba občino Ravne, da je treba ta projekt dati ponovno na mizo zamenjavo salonitnih cevi. Mi smo naredili na pavc izračune, to je investicija, ki je kar reda velikosti in bi mogla biti v takem smislu, kot je recimo vodovod v Dravski dolini. In je pa potrebno seveda, zdaj imamo idejne načrte, treba pripraviti projekte. Tako kot smo se mi lotili projekt vodooskrbe, uravnoteženje vodovodnega sistema, Brinjeva gora, Dobrnik, Leše, v celoti, mi bomo v celoti zdaj poskušali pokriti tiste pomankljivosti, ki so še za naslednjih 50-100 let. Bi bilo treba enkrat se loti zamenjave, to je pa stvar občine Mežica, Preval in Ravn. Tako da jaz bom sprožil spet na naslednjem sestanku, ko ga omeli, da se tega lotimo. Ker če imamo projekt pripravljen, potem je dosti lažje priti do finančnih sredstev, kot pa če ti projekta nimaš pripravljen. Projekt je pa še kar reda velikosti, še kar velik strošek. Prosim. Bi mogel pogledati, zdaj se ne spomnim, ker ne, mislim, da je nekoli 8 milijonov evrov. 8 milijonov? Ja. A ja, za komplet? Ja. Mežica, Prevalje, Ravne. In še do Kotli. In še do Kotli. Deleži so že izračunani na podlagi porabe vode. Tako da je to najbolj korekten, je dogovorjeno že. Brez črna nima. V redu, še kdo na temo revalansa proračuna, če ne bi zaključili s to točko in šli na glasovanje. Kdo je za sprejem revalansa proračuna? Si za. Hvala. S tem smo to točko zaključili in smo pri naslednji točki 5. Predlog odloka o ustanovitvi organa skupne občinske uprave, medobčinska uprava, druga obravnava, prosim, Ema, za zelo kratko pojasnilo. Hvala za besedo. Kakor ste že bili na prejšnji seji seznanjeni zaradi spremembe zakona financiranja občin in posledično novih nalog, ki jih skupna uprava lahko upravlja, je smiselno pristopiti k spremembu tega odloka. Cilj je seveda uskladitev poimenovanja in uskladitev nalog z veljavno zakonodajo, s čimer bi zagotovili nemoteno financiranje strani države tudi v prihodnje. Na podlagi izvedenih prvih obravnav na vseh občinah in na podlagi prejetega navodila ministrstva se je predlog odloka iz te prve obravnave v določenih členih spremenil, kakor je označeno v odloku. Zaradi vsega navedenega predlagamo, da občinski svet sprejme predlagan odlok. Hvala. Hvala. Komisija za statut in odbor za proračun, Zdravko, izvoli. Hvala. Predlagam, da ne bi dvakrat zbral vsebinsko, je podobno v prvem delu. Odbor za proračun in finance se je seznanil s predlogom odloka in ga predlaga občinskemu svetu obravnavo in sprejem, v nadaljevanju pa pravi, župan sedežne občine v imenu vseh občin ustanoviteljic objavi ta odlok v uradnem glasilu slovenskih občin in v uradnem listu Republike Slovenije. Za občine Mežiške doline začne ta odlok veljati naslednji dan po zadnji objavi, v uradnem glasilu za občino Dravograd pa s 1.1. leta 2020. Medtem, ko je pa odbor za statutarna vprašanja dal poudarek predvsem na ugotavljanju skladnosti tega odloka z našimi statuti, poslovniki in ugotavlja, da so skladni z letim, ter ga prav tako predlaga občinskemu svetu v obravnavo in sprejemu. Hvala. Hvala. Dajem razpravo. Želi kdo razpravljati na to temo? Ne želi, potem dajem na glasovanje, kdo je za sprejem odloka. Si za. Hvala. Sem smo točko 5 zaključili, smo pri točki 6, predlog občinskega podrobnega prostorskega načrta za območje PR 15 CO, prva faza, druga obravnava. Prosim, Sanja, za kratko obrazložitev.
Hvala za besedo. Pač v drugem branju obravnavamo odlok o občinskem podrobnem prostorskem načrtu za območje 15CU. Sprememb od prvega branja ni bilo. Bil je samo en narejen tehnični popravek, namreč na odboru za KCG sem bila upozorjena, da je v letu 2019 prenehala veljati uredba o emisiji snovi v zrak iz malih in srednjih kurilnih naprav in je začela veljati nova uredba o emisiji snovi v zrak iz malih kurilnih naprav, tako da je v 33. členu pol odloka pač narejen tes popravek. Drugih sprememb pa ni bilo. Toliko zaenkrat z moje strani. Hvala. Odbor za KCG, Andrej, izvoli. Hvala. Odbor za komunalne zadeve in varstvo okolja občine Prevalje se seznanil z občinskim podrobnim prostorskim načrtom za enoto urejanja prostora PR15CU prva faza, se pravi usklajen predlog, ter predlogom odloka občinskim podrobnim prostorskim načrtom za enoto urejanja prostora PR15CU prva faza v drugi obravnavi, ter jo sprejema in predlaga občinskemu svetu v obravnavi in sprejema. Lahko pa še dodam to, da bilo je kar neka debate glede tega potočka malega na sami lokaciji, ampak glede na to, da nismo mi za to, da bomo potencialnim investitorjem otežili neko delo, če sama država ne naredi kaj na tem, teda smo se pol tega tudi nismo hoteli kot popravek dodajati. Teda to je to. Hvala. Hvala, odbor za gospodarske dejavnosti, izvoli. Hvala. Odbor za gospodarske dejavnosti se seznani z občinskim podrobnim prostorskim načrtom za območje PR15CU, ga sprejel in predlaga, in ga predlaga občinskemu svetu obravnavo in sprejem. Hvala lepa. Odbor za proračun in finance in komisija za statut in pravno vprašanje, Zdravko, izvoli. Hvala. Oba sta obravnava in soglasno sprejela sklep, da jih sprejemata in predlagata občinskemu svetu v obravnavo in sprejem. Hvala lepa. Dajem v razpravo, želi kdo razpravljati na to temo? Ne želi, potem dajem na glasovanje, kdo je za sprejem tega predloga v drugi obravnavi. Vsi za. Hvala. Hvala, Sanja. Smo pri letnem poročilu osnovne šole Franja Goloba, pozdravljeno ravnateljico in jo prosim za kratko obrazložitev. Izvoli. Jaz bom poskušala, dobro dan, bom poskušala biti čim bolj kratka in sicer, kar se tiče glede našega programa letnega delovnega načrta šole, je bilo v celoti realizirano. Obravnavali smo ga tudi na svetu zavoda. Kar se tiče dogovorjenega programa, kar financirajo starši, so vsako leto seznanjeni na roditeljskih sestankih in tudi podrobno je predstavljeno v letnem delovnem načrtu. Delovni načrt je bil realiziran, učni uspeh je bil 99,65 in sicer so trije učenci bili ocenjeni kot negativni, eden tretji razred in je razred ponavljal, potem en tujec, ki je sicer napredoval in je bil neocenjen, kar po zakonodaji dovoljeno prvo leto bivanja in pa en učenec podružnični šoli Šentanev, ki se je prišolal. Sodelovali smo na vseh državnih tekmovanjih, kjer so bili razpisi, javljali smo se na evropske razpise, šolski zdravo prehrano, športne projekte, potem smo UNESCO šola in v glavnem realizirali smo, mislim, da ste dobili vse podrobno napisano. V poročilu smo dali tudi šolsko prehrano, koliko učencev ima brezplačno, potem vse šole v naravi, potem učence, ki prihajajo k nam iz drugih okolišev in tudi tisti, ki odhajajo iz našega okoliša v druge šole. Potem je v poročilu so tudi navedeni učenci tujci,
in pa tisti, ki so prvo in drugo leto pri nas šolanje. Potem tudi, koliko imamo privoza, 132 učencev je bilo v tem v letu 18, kar je 24,7%, to se pravi, skoraj ena četrtina otrok se vozi, kar je zelo veliko. Investicije in vzdrževanje smo upravili po načrtu, precej smo vložili v kuhinjo in pa seveda v sprotno vzdrževanje. Prav tako je vrtec realiziral vse po letnem delovnem načrtu, ima tudi zelo bogat program, tako da jaz mislim, kolikor so starši zdaj na svetu staršev svoje mnenje podali, da so z delom vrtca zelo zadovoljni in tudi s programom, ki ga izvajajo. Kar se pa tiče financ, smo pa v letu 18 imeli presežek odhodka in sicer zaradi tega, ker smo financirali sanacijo za radon v šoli. Sedaj pa čakamo, urejamo dokumente za ta sredstva, ki jih Ministrstvo za zdravje povrne. Šola, presežek odhodkov šola je bila 7745,48 in presežek vrtca odhodkov 12,96 evra. Hvala lepa. Odbor za proračun in finance. Izvolite. Hvala. Je sprejel predlog oziroma ta obračun in ga tudi predlaga občinskemu svetu v obravnavo in sprejem. Letno poročilo. Ja. Danes govoriš skoraj toliko kot jaz, v redu. Hvala, dajem v razpravo, letno poročilo, ima kdo kako vprašanje, ravnateljica tu izvoli. Jaz ne bi glede poslovanja, pa ničesar drugega. Ampak v predhodnih časih smo v komisiji za šport, že meni se zdi, da enih 8 let lepo prosili za tiste koše. Ne govorimo o tistem košu, ko do visi, ko je 7000 evrov, ampak o tistem košu, ko otroci od 7. do 10. leta mečejo na koš, ko je samostoječ, ko je 500 evrov eden, se mi zdi. Vse sem županu to že pokazal, pa mi je rekel, da to nimam pravi naslov, da bi gospa Mira dali to program, pa bi vas lepo prosil po 8 letah, če lahko to naredimo za otroke. Pa ne gre za to, ta koš, ki si ga pokazal, nima dovoljenja, ne moreš kupiti, moraš kupiti licencirano opremo, natančno določeno opremo, ne moreš ničesar drugega, se bo Štefan povedal, ne moreš dati v prostor, v javni prostor, ki ga uporabljajo otroci ali kdorkoli, nelicencirane opreme, ne smeš je dati. Vem, da ne licencirane, tako so to bogani, tako je vse to, ne smeš dajati v prostore javnih zavodov, vrtcev, šol, ampak obstajajo firme, katere so in te koše nabavljajo. In to ni strošek par tisočih evrov, no, ni. Enostavno se je pač treba pozanimati, ampak je treba povedati, da ni bo vole, žal za tista dva koša samo stoječa. Žal nije bo. Hvala. Hvala za besedo. Mi smo se že na eni izmed prejšnjih sej o tem pogovarjali. Jaz sem na Elan Eventu sem poslal prošnjo in so poslali ponudbo za takšne koše, ki so pritrjeni, ki so licencirani in pritrjeni na steno. Se pravi, da jih je treba na stebre. So pa stebre v športni dvorani, niso tako postavljeni, da bi lahko bilo na tretinah, ne? In je problem je v bistvu z montažo teh košov. So pa licencirani z A-testi in se da nastavljati višino.
Ne, lej, nista se razumela. Jaz vem, kaj vam mislim. Bogdan želi to, ko vidite, te samostoječe koše. Potisnite pesek ali voda. Ja. Ja, samo če na steno. Če na steno prišraufaš eno konzolo, pa daš ta koš, ki si ga umenil. Je za otroke do 8. 10. let, pa tle gor za dost, tle gor. Ker tudi na pravi koš otrok fizično ni sposoben metati. Rad pa vrže na koš, no, to pa vse vemo. Drugače imamo na šoli dva koša, ki se lahko namestita na letvenika, ne, ki lahko tudi samo sta manjše dimenzije, ampak tisto je treba postavljati. Je problem tudi, ker je mala telovnica pa velika, ne, ne moreš na obeh imeti, enkrat malo tam treningu, mali telovnica, enkrat veliki, tiste koše, ko smo prej omenili, ne moreš jih nositi po tistih stopnicah pa hodnikih. Ne. Tega je, bomo pa razmišljamo o tem. Ne. Sploh pa smo razmišljamo o tem, da bi imeli dvižne koše, tiste, ki bi bili potrebni za športno dvorano že od samega začetka. Ne. Da bi lahko imeli tri vadbene enote, počeš za košarko. Ne, sploh ne gre, nikoli ni bilo vprašanje denarja, kar se tega teh malih stvari tiče, stvar vsebine in problem. Izvolite, Raf. Hvala za besedo. Hvala za besedo, jaz bi se ne bi tudi ne spušil. Maltiš. Jaz se ne bi spušil v samo letno poročilo. Poročilo je sestavljeno, da je šola dela dobro, vrtec tot. Tudi na družbeni dejavnosti, na odboru ugotavljamo, jaz se bi samo zahvalil šoli, pa tudi občini, to, ko smo bili eden najbolj sitnih zaradi tega argona in zaznanjši bi celo čul poročilo poročilo po Koroškem radiju, tudi sam sem se pozanimil in preveril, zdaj je res narejeno, tako mora biti in jaz upam, da so zdaj tudi zadoščeno vsem, da prepisam in upam, da se bodo meritve do naprej isto izvajale, pa da bo to tako mora biti. Hvala. Hvala. Še kdo kaj? Izvoli. Klopi. Mogoče samo glede na prejšnjo vprašanje, tudi predstavnik, v bistvu predsednik šolskega sklada, tudi tu je ena možnost, kjer se finančna sredstva nabirajo skupaj z ravnateljico. Tudi vsako leto smo na sprejem bilo kakšnega predloga, seveda smo veseli vsakega finančnega sredstva, ker dejansko gre za vse otroke in tam res vsi otroci nekaj imajo od tega. In tista, ki niso v okviru rednega programa, se tam lahko da, če kaka firma, kak oseba, bilo kaj sponzorira, se iz tistega denarja lahko dejansko za vse otroke nekako pol to da. Tako da, to je tudi ena stvar, ki je možna. Hvala. Hvala. Še kdo kaj? Izvoli. Bi samo prosil gospoda ravnateljico, da gledite kaj rado na samo po investicija je bila velika, ampak zdaj koliko se je to izboljšalo stanje, no? Neki podatki so. Ja. Zdaj, po informacijah, ki jih imamo, ne, je vrednost, dopustna vrednost je okoli 300 bekerelov na enoto. Mi smo na zadnjih meritvah okoli 30 bekerelov. To pomeni, da niti tiste dopustne, da smo krepko, pod, da sistem, ki je bil izpeljan, deluje. Izvoli. Izvoli še dodatno. Ja, zadnje poročilo. Če ga kar preberem, sanacija je uspela, predlagamo redno preverjanje pravilnosti delovanja sistema za odsesavanje radona, prezračevanje prvega razreda je bilo odlično, saj je v delovnih dneh vsebnost radona upadla celo pod 30. Še vedno pa preventivno predlagamo, da nadaljujete z rednim prezračevanjem drugih prostorov, kjer je bilo nad 100, predvsem zjutraj ali pa pred začetkom uporabe, da se pač prezračuje in upoštevajo vremenske razmere. Ni pa v tem, ko so merili po sanaciji, nikdar bilo čez mejo, čez 300.
Hvala. Še kdo? Če ne, se zaključim, zaključujemo s prijetjem sklepa, da smo se seznanili s poročilom o poslovanju. Kdo je za sprejem tega sklepa? Vsi za. Hvala. Hvala, gospe ravnateljici. Smo pri naslednji točki, poročilo o poslovanju občine Prevalje. Prosim, Veronika, za kratko obrazložitev. V skladu s 63. členom zakona o javnih financah župan poroča občinskemu svetu o izvrševanju proračuna v prvem polletju tekočega leta. Polletno poročilo vsebuje splošni in posebni del proračuna z realizacijo prihodkov in odhodkov o presežku ali primanjkljaju, zadolževanju in planom do konca leta. Celotni prihodki v prvem polletju poslovanja so znašali 2.876.000, kar predstavlja 26,4% realizacijo veljavnega proračuna. Davčni prihodki so bili realizirani 46% in znašali 2.251.000. Nedavčni prihodki so bili realizirani v višini 461.000. Kapitalski prihodki so bili realizirani 7,4%, transferni prihodki v višini 135.000 in prijeta sredstva iz državnega proračuna iz sredstev EU v višini 19.943. Pri pregledu odhodkovne strani bilance je razvidno, da so postavke usklajene glede na plan in pri posameznih prerazporeditvah ni prekoračitve postavk. Poleg tega pa poročilo vsebuje še poročilo o porabi sredstev proračunske rezerve, podatke o vključitvi novih obveznosti v proračun, o prenosu namenskih sredstev iz proračuna preteklega leta, poročilo o poplačilu neporavnanih obveznosti iz preteklega leta, sklepi o prerazporeditvah sredstev in še poročilo o spremembah neposrednih uporabnikov med letom in o izdanih unovčenih poroščjih ter izterjanih regresnih zahtevkih iz naslova poroščev in razlogov glede glavnih odstopanj v primerjave s prijetim proračunom. V posebnem delu pa je razčlenitev po posameznih odhodkov, po proračunskih uporabnikih, po glavnih programih, podprogramih in po kontih ter podkontih. Hvala lepa. Odbor za proračun in finance, Zdravko, izvoli. Hvala, soglasno je bil sprejet sklep. Odbor za proračun in finance občine Prevalje se je seznanil s poročilom o poslovanju občine Prevalje v obdobju januar-juni 2019. Se z njim strinja ter ga predlaga občinskemu svetu obravnavo in sprijem. Hvala. Dajem razpravo. Ni želi kdo razpravljati. Če ne želi, potem dajem na glasovanje sklep, da se je občinski svet seznanil s poročilom poslovanja. Kdo je za? Vsi za. Hvala. Smo pri točki 9, predlogi Komisije za mandatno vprašanje o volitvi imenovanja. Rafi, izvoli, beseda je tvoja. Hvala za besedo. Vem, da bi kaj povedal. Komisija za mandatno vprašanje o volitvi imenovanja predlaga občinskemu svetu dva sklepa, jaz bi predlagal, da oba dva, ki se gre bolj kot ne za isto temo, oba sklepa preverim, pa glasujemo enkrat, da oba dva sklepa. Ja, tudi se bo na vsaki, ja bil predlagan en član. Občinski svet občine Prevalje imenuje za člana nadzornega sveta Alp Peca, gospoda Staša Lodranta in drugi sklep, občinski svet občine Prevalje imenuje za člana upravnega odbora LASA Boštjana Gorenška, podžupana za družbene dejavnosti. Hvala. Hvala lepa. Dajem razpravo. Želi kdo razpravljati? Ne želi, potem dajem na glasovanje, ker oba sklepa, kdo je za sprejem. Ali gremo za oba sklepa, tako ti je bilo predlagano. Ja. Vsi za. Hvala. Sem smo to točko zaključili. Smo pri točki pobude in vprašanja. Berni, izvoli. Ti bi lahko bil hitri prsti na onem, ker si hiter tako strela. Izvoli.
Ja, hvala za pohvalo. Bom kar vrnil pohvalo. Veseli me, da smo dobili končno te postajališča na, za šolo. Bi se zahvalil meni otrok in staršo. Res, da bo malo pozno, samo smo pa zato naredili več. Kar je bo tudi fajn, ali? Pol naprej bi mogoče želo malo poročila, kak davc smo pri izgradnji avtoceste, tam, ko se vi pogajate, na hitro, kot tretjo bi pa povedal naslednjo zadevo. Vsi ste verjetno že opazili, da se zbirajo sredstva za tega, kako mu je že medel fant. Kris, in vremen, da ste bolj kot ne že vsi nakazali, tisti SMS, če kaj drugega ne, mi smo ga. V listi za ljudi smo se odločili, da danes namenimo 10% naše seje v ta namen, seveda bi pa prosil, da tudi ostali, ki ste enakega mnenja z dvigo rok, to potrdite. Če ste kjer hoče zraven sodelovati, da ne bo to zgledalo kot neka. Financa bo pa povedala, na kakšen način se lahko to spela. Pa še to sem bo zabil povedati, do zjutraj bo bojda zbranih že več kot pol milijona gnarja. Ja. Teda, kjer je za, da mu lahko trgate, dajte roke, kjer hoče, no. 10%. Sve nikaj. Prvo dajmo kekli, da se za to polmo redli pa rešiti to. Ne bodimo birokrati, da bodimo veći krteni, kot pa naša država, no. Zdaj se ne gre za to, Matej, da boš ti moral dati. Jaz sem samo rekel, da damo roko v luft, kjer je za, najdemo pot, da se nam odtrga teh 10%. Tam, kjer je vola, je pot. Prosim vas, ne bodimo še mi taki birokrati, koja je država naša. Prosim, najdemo pot. Lej, a veš kaj je, mogoče en predlog, lej, vsak posameznik, čisto enostavno lahko ta del, ki ga dobi, donira v višini 10%. Povejte, da ste za, zato ker je to najbolj enostavno in najbolj pije vodo. Vsak sam. Župan, pogledajte, jaz verjamem, da večina nas je to že naredilo. Verjamem. Gre se za to. To je delo sem dobil, danes, ko so začeli lodi pluvati po politiki, taki ali drugačni, konc konca smo tudi mi politika. Prikažemo enkrat vseh, pa delimo nekaj dobrega. No. Kdo je presekl? No, jaz ne vem, jaz verjetno še nisem, jaz dam tistih 10%. Lej, vse lahko glasujete, vse se bo pol izvedlo, kako se bo izvedlo, no, ni noben problem. Dvignite roke, pa perti kluš. Tak, ja. Lepo. Demonstracija. Samo demonstracijsko. Bomo pa izvedli. V redu. V redu. Ok, kar se tiče tretje razvojne osi, naslednji petek imamo, jutri teden imamo spet koordinacijo. Stvari tečejo tako, kot je zastavljeno, problematika je v pokrivanju, v finančnem pokritju. Investicija mora biti pred začetkom pokrita, zato je potrebno finančno poroštvo za polovico vrednosti investicije je predlagano, polovico DARS iz svojih sredstev pele. Za zahteve ministrstva, našega ministra Korošca, so bile Korošca. Gospoda Bertonsla so bile v tem, da je potrebno neke spremembe poroštvenem zakonu. Jaz upam, da se bojo dogovorili in da bo čim prej vložen ta poroštveni zakon na vlado in v parlament, ker ga mora parlament sprejeti.
preden da se bo prva lopata, bolj prva lopata štartala. Stvari so pa pripravljene, DARS ima zunaj razpis in že izbira izvajalca. Kar se tiče odseka Slovengradec Velenje. Kar se tiče odseka Velenje avtocestni križ, je ministrstvo za finance zahtevalo, da se vrže ven, ker še ne investicijski program narejen, čeprav se ve za približno ceno. Mi smo zahtevali, da grejo vsi štiri odseki noter. Ne bojo tudi ta odsek Slovengradec, Dravograd, Dravograd, Holmec, ker še ni zadeva tak davč, ampak mi bi bili zelo veseli, če bi bila vsaj okvirne številke, ki so pa znane v tem poroštvenem zakonu, da so to maksimalne številke, samo ne vem, če nam bojo finance pomagali pri tej zgodbi na ta način. To pomeni, da se bomo mogli še naslednjih 10 let fejst boriti, da bomo prišli do Holmca. Tisti problemi, ko so bile občina Braslo, če pa tam okrog, a tiste je rešeno ali tudi če ni rešeno? Ustavno presoja je zaključena, se odsek avtocestni križ Velenje je v projektiranju. Je pa eno leto zamude zaradi ustavne presoje, ampak ustavna presoja je zaključila to zgodbo, tako da je bil sprejet državni prostorski načrt v skladu z ustavo in zakonom. Ja, samo poroštveni zakon je zdaj še uvira, da se ne začne. Še kdo pod pobude in vprašanje? Ja. Če gremo po vrsti. Okay. Hvala za besedo. Jaz sem tudi eno pobudo, sicer na prošnjo prebivalcev bloka Trg 30, to je bivši brčevski blok. Oni imajo že dlje cajta problema, ne? Tam so bile tudi zmerom, 29 se upravičujem, ja. Prav, tam že dlje cajta res prosijo, ko so bile poplave, pa vse to, ne, imajo dovoz k bloku, res take jarke, take lukne, da ne morajo več parkirati in pol imitak primankuje parkirnih mesta, ne, če se lahko to prosim, gre pogledati pa rešiti. Hvala. Hvala. Hvala za besedo. Jaz sem pa tudi eno tako pobudo, mrli bomo najditi nek način, glede na to, da zakonodaja ne dopušča, da bomo saj upozorili oziroma dali jasno vedeti teta našem tujcem, ko pač hodijo oblečeni, tako mi nismo navajeni, zraži nam, ne vem, kako se jim že kaj reče, da jim damo saj jasno vedeti, da se nam to ne dopade in da na tak način to ne bo šlo naprej. Predvsem pa me boli dejstvo to, ko hodijo po svoje otroke, otroci vemo, da niso zakriti, pokriti, kakorkoli, ampak naši otroci pa vidijo starši, ko hodijo po njih. In to nas pa smoti. Predvsem zaradi tega, ker naši otroke pa so pa sposobni upozorjati in učitelji in z raznimi dopisi, da ne hodijo preveč izvoljni oblečeni, da ne hodijo tako oblečeni, da ne hodijo eno, drugo, tretjo. Ne vem, zakaj pa mi ne bi smeli skakljeno z nekim odlokom odredbi, kakorkoli to narediti. Da jim damo vse jasno vedeti, da to ni prav in da ne se obnašajo. Tako se obnaša tole. Samo teko. Hvala. Hvala. Izvoli. Jaz imam najprej eno vprašanje. Zanima me, ali je že rešen tisto na Lešah, kar se tiče prevoza otrok osnovnošolskih, pa se je to zaključilo že tisti razgovori, pa če je to urejeno. Potem imam pa še eno pobudo. Jaz sem že v bistvu na začetku našega mandata dal eno pobudo, a je bilo kaj govora o tem, o prevozi za naše starejše občane iz teh zaselkov, kjer ni javnega prevoza. Da bi omenil sem tudi, kako so nekatere občine to uredile z nekim avtomobilom ali pa taksi službo ali pa ne vem kako. V glavnem tule Breznica, Brinjeva Gora, Šentanev, Jamnica, Holmec, tudi Leša, ne, tam ni avtobusov ali pa je samo šolski, tako da če bi lahko se malo kaj skupaj sedli pa kaj naredili v tej smeri. Hvala. Na to temo smo že začeli in delamo na to temo. Hvala, mi smo ene dve. Vprašanje, eno je že načel, Andrej, tisto bom pol na koncu,
Bom pa namreč, jaz sem danes imel obisk doma naselja Maline, ki so prišli k meni na dom. Tam je problematika, tako vete, kakšna je, glede košenja, vse zaraščeno. Imam pa tu en odgovor od inšpektorca Jelke Klemenc, pa ga bi kar diktiral, prebral. Tisto ne, da je, kaj se vse nahaja tam noter, pa to. Ampak v odlokih občine Prevale pa ni najdla nobene podlage za, za inšpektor v takem primeru, pa je ugotovila, da občina v skladu z določili zakona o urejanju prostora v uradni list številka 61/2017, ki je začel veljati 16. oziroma 1.6.18. Možnost za odločbo odrediti vzdrževanje lastniku zemljišča člen 240-243. Občina pa lahko na podlagi tega zakona tudi sprejme odlok in z njim uredi to področje in če bo odlok pooblastil za nadzor občinskega inšpektora, bo le ta imel podlago za ukrepanje. Jaz sem namreč prej za našo pravnico tudi govoril, rekla, da bo ona to poskušala dati na kmetijsko, če sem prav razumel, inšpekcijo. Prav? Mislim, da se ni samo to zdaj na Maline, ko namreč to je predsednica na, za gospodarstvo že zančno iznesla Martina, da je tudi drugod, saj drugod bo, ni samo tole, recimo tam problem pri Martini, saj por je tudi iznesel, pa jaz zdaj tudi trenutno to zdaj govorim, da se to nekako reši. No. Naslednjo pa imam tisto, kar je na odboru tudi za gospodarstvo rekel Andrej, pa je že prej uvodoma omenil, glede prevoza teh dveh otrok iz Holmeca na šolo, na Ravne. Ne vem, veliko pogovore bo z strani podžupana tudi, nisem vedel, da je toliko to zanimanja. Jaz sem danes tudi namreč odklical tega prevoznika, koliko bi to zneslo. Ne? Zdaj ena informacija, on je namreč rekel, da je 190 šolskih dni, 20 jih je že imemo, to se pravi še 170. Se nekaj mi samo pove cifro, kakva cifra je ta, recimo, da, da vemo, a ne? Tako smo se mi da tudi pogovarjala za zdravko, da je to 20 evrov, sam prej sem izvedel, da je to, mislim, da je 15 evrov, tako mi je. Ne? Aha, ja, tak. In tako je že omenil prej pri takvem proračunu, 10 milijonov, da ne bi mogli tole najti, pa to uredili dobro bit teh dveh otrok. Hvala lepa. Hvala, še kdo? Izvoli. Hvala za besedo. Imam težave s to tehnologijo. Po te preplastici cestišče Poljana Holmec, ki smo jo krajani seveda po dolgem času dočakali, pa smo zelo veseli, bi želela spomniti no, na to odratino, enkrat na ustne pogovoru, to že omenil, poškodbo cestišča na desnem cestišču, tam, kjer se cesta zravna proti gostilni Pik na Dolgi Brdi. Namreč ni velika, ampak bi bilo fajn bilo, če bi lahko občina malo intervenirala na izvajalca, ker je to v bistvu naredil izvajalc, takrat, ko je to na koncu preplastil, da ne bo seveda v zimskem času, pa zaradi posledic deževja podobnega, tu nastajala večja škoda. Škoda je, ker je nov asfalt. Hkrati bi pa prosili no, krajani tega področja, lete, pred, nekaj let nazaj, nedolgo sta se na tem področju, kjer je zdaj na levi strani zaščitna ograja, na desni je pa ni, ob pešpoti, kjer je zdaj se stišče celo malo više od pešpoti, zgodili dve prometne nesreče. Sama z njih s pomočjo krajano takrat rešvala in šla na pomoč, ki sta se zgodili, da je v blagem ovinku avtomobil nesel čez cestišče, kjer je en avto prestal čez pešpot, eden pa v bregu. Na srečo ni bilo tam nikogar, ne, lahko bi bilo pa to usodno za tiste pese. In če bi se dalo, seveda prosimo, na tem mestu poskrbeti za neko zaščitno odajo, torej ograjo za varnost pešcev. Tam tekajo ženske, se sprehajajo, otroci hodijo v šolo, hodimo pesi in podobno. Potem pa še eno vprašanje imamo v zvezi z preimenovanjem avtobusnega postajišča Lokovica. Jaz sem že podala sicer pisno, a ne, vprašanje v zvezi s tem po intervenciji občine za popravek napisa, namreč, da bi se zdajšnje obstoječe ime postajališča Lokovica spremenilo v Rudnik ali Lokovica Rudnik. Namreč to ime je med krajani zaradi rudnika v preteklosti, ki je pa odigral zelo pomembno vlogo z globoko sidrano, pa tudi znano širši javnosti.
bi prosila, če bi se tudi tukaj dalo intervenirati, pa to željo nekako krajano uresničiti. Vse te točke, ki so bile navedene, mi smo šli na teren z nadzornikom, zdaj še niso čist zaključili investicije obračunsko, ne, ker morajo še nekaj stvari narediti in te stvari smo posebej upozorili na vse te točke in so bili na mestu, na terenu že, tako da upam, da bojo reagirali. Izvoli. Hvala za besedo. Jaz bi se najprej strinjala z gospodom Strmecem, kar se tiče, bom rekla, teh verskih običajev, tujcev, da na našem okolju bi se res naj prilagajali, bom rekla, nam, ker se tudi moramo mi, če gremo kamorkoli po svetu, prilagajati pač tistimi verskimi skupnostmi oziroma pač kamorkoli gremo, a ne? In da bi mogoče res lahko glede na to, da na roditeljskem sestanku res apelirajo na to, kako so oblečene naše punčke, da so mogoče preveč izzivalno in da naj starši poskrbimo za to, da bi mogoče tudi apelirali na tujce, da tudi naj bojo primerno oblečeni. No, ko, če že mamice so pokrite, te pa ne očki, otroke priženejo v šolo, da pač ne bo tista tabu tema. Potem drugo bi pa se navezala tudi na prevoze. Veliko je problemov dejansko za prevozo, kjer otrok ne vozijo, so pa tudi problemi, kjer se otroci vozijo. Jaz sem že zadnjič na odboru za družbene dejavnosti podala to, bom rekla, temo, pa bi rekla samo to, da je tudi mogoče absurd, da se otroci na razdalji 5-7 kilometrov morajo v šolo voziti celo uro, zaradi tega, ker dejansko nadzora na prevozniki ni, oni dobijo plačano strani občine prevoz in pač dejansko po njihovem najmanjšem odporu in največjemu zaslužku pač prevažajo te naše otroke, tudi z vozili, ki niso opremljeni tako, kot bi morali biti, verjetno po vseh predpisih in dejansko gre pa tudi to za varnost naših otrok in pa tudi za ure, ko bi jih lahko doma še prespali, pa morajo biti že na poti in potem tudi domov hodijo kasneje, ko pa dejansko mi oziroma tisti, ki hodijo v službo. Hvala. Hvala. Še kdo? Jaz bi na tisto maline, ko pa neki pojasno. Prvič, tam gre za stavbna zemljišča, tako da kmetijski nimajo kaj zravno. Drugo bi pa povedal iz tistega poznavanja zadev, ki je tam, da gre za nekatera nerešena lastninska razmerja in za neke pozicije, ki saj v enem letu tega ne bojo rešile. Bi pa povedal, da imamo občani pravico, tudi po stvarno pravnem zakoniku, v takem primeru 4 metre od naše meje na tujo posegati z odstranjevanjem takega zaraščanja, ki bi ogrožalo tole parcelo. Se pravi, da si vsej sam lahko tja čistiš, upozori soseda, če ga njega pač ne moreš drugačko, pa, a ne, pa sam to vzdržuješ. Jaz delam na podoben način pri enmu, ko včasih pač pusti malo bolj, da se zaraste. To druge rešitve zdaj zaenkrat tam gor ne bo, a ne, ko pa lahko pa vsak kosi čez mejo, pa tam naloži tisto njegovo zadevo. Jo, jo. Ha? Pa nimajo ograj. Gra. Gra ni ograj. A ja. Izvoli. Izvoli. Aha. Jaz sem vprašanje, še zmeraj na tudi naši novi cesti Špar Krožišče. Tam je še zmeraj lesena ograja. Pa me zanima, kdaj se tam kaj načrtuje, da se dokonča stvar, ki je že pravzaprav pol leta, odkar je bil prevzem ceste, Špar Krožišče. Ja. Včeraj, ko sem se mimo peljal, sem videl, da so bili predstavniki cestnega podjetja, oziroma, ja, cestnega podjetja. Pa nadzornik je bil, pa še enih par je bilo, cela skupina tam pred tem prvim objektom tule pri, ja, nasprot Špara in so bili po socu šli skozi, kaj morajo narediti. Tako da videl sem jih včeraj, nisem pa z njimi govoril, ker sem se mimo peljal. Tako da računam, da bo še letos narejeno to, kar morajo narediti. Ja. Jaz to upam, da, ker tam so pač stanovalci, tako je celo poletje
tam je kar glasno, ko mimo vozi avtomobili. Vem, da je inšpekcija oziroma nadzorni so že bili in seveda znajo tudi napisati, da naj poreže živo mejo in podobne stvari. Tiste stvari jih motijo, tiste stvari, ki bi mogli pa mogoče narediti, pa ne dokončajo. No, mislim, da je to stvar, ki pol leta oziroma že več je v takrat, ko je cesta končana, mislim, da bi to bil že čas, da se to naredi in to visoka ograja, tako je do tam, ker so, nam, ker so pač jim tam tudi vzeli živo mejo, ki je bila pravzaprav njihova. Pa seveda istočasno bi se rad zahvalila še gospodu Gorenšeku podžupanu, ki je uredil, da se je pokosil točno kar tisti dan, ko so sosedi oziroma na stražišče gospodje klicali, da se je pokosil ob cesti. Glede na to, da so prej pa že 14 dni menda opozarjali na to, da je košnja potrebna. In pa še neki ob glavni cesti, tudi naši novi, lepi, je pa trava čez poletje skoraj do enega metra že. Dolgo je trajal, prej, da smo, dajmo vzdržovati take resne male stvari, ki jih imamo, ki voliko pomenijo sosedom. Eni so kar sami kosili. Lete, namerno smo pustili. Namerno smo pustili, ker smo upozarjali, ker smo zahtevali in vse stvari smo namerno pustili. Čez poletje sebi, zdaj smo že dvakrat pokosili, zaradi tega, ker druge rešitve ni bilo, ampak namerno smo pustili, da ko so prihajali nadzorni, da ko so prihajali projektanti, da so videli, kako kozlarijo so naredili in zdaj imajo to zdaj. So, kosimo, to ni rešitev, ampak mi smo milijon predlogov dali na ministrstvo, pripravljeni smo bili tudi sami določene stroške pokrivati. Zdaj smo dobili nek soglasje, da bi lahko, ampak v letošnjem letu tak ni možno, kaj bomo videli. Namerno. Namerno, zato da smo rekli, prite, ko je minister se pripeljal, je spraševal, zato da smo... Ja. Res da. To je bila pa namerno zaradi tega, da smo upozorili in ko so prihajali, so videli, kaj je. Ker drugače pa ne bi. Ja, prišli so, vse ni važno. Res smo to namerno naredili. Dobro. Izvoljiče. Jaz bi samo nekaj še dodal, glede peš poti na Holmecu, zdaj cesta je res regionalka je v redu zrihtana, zdaj pa ko se pelaš grta, so pa tista dva mosta tam ograja, tega mi je na kozlaje gre, da kar mi žin, ko pelam tam nemo. Če ne letos do drugega leta, bo treba obarvati. Naslednjo pa se dogaja, to je pa pereč problem, to sem jaz, ko sem prevzel krajevno skupnost pred 13 letam, smo taj tudi dali gr, da ne smejo ne kojni, ne vse voziti motoristi, pa tak naprej, namreč namenjeno je samo za peš pot, a ne. Trenutno, delno je, pa je, zdaj, zato pa vprašanje zdaj dal, delno je kolesarska pot, a je kolesarska pot dota do Rajzarja, naprej pa peš pot, ne zastopim zdaj to. To so vaša investicija? Ne, ne, to je naredilo zdaj, Kostman je naredilo. To, kar je kolesarski del, je ureditev križišča. Na dolgi rok mora biti tak narejeno in tak bo tudi, se se projektira kolesarka od Poljane do Holmca. In to je sestavni del. Res pa je, da bo še vedno več namenska, pomeni, da bo kolesarka plus pešci. Zakon je ni predvideno, ampak za pešce pa kolesarje je pa predvideno, to pomeni, bo treba malo, pa razširila se pa bo. Še kdo, izvoli. Ja, se upravičujem, ko sem te pozabil, imam še eno zadevo. Kar nekaj krajano me je zdaj v teh treh mesecih, ko se mi nismo srečali tule, opozarjajo na slabo vzdrževanje cestne infrastrukture. Bankin, propustov in teh stvari, zdaj nekateri so tudi umenili, mogoče, da je tudi nadzor nad izvedbo del, da ni pravi, a ne. Tako da bi mogoče, jaz sem tudi te stvari, ki so mi jih občani ali pa krajani poslali, sem tudi pisno podal na KCG, kjer jih bomo tudi obravnavali in upam, da se bo do naslednje seje kaj spremenilo. Hvala. Hvala. Smo zaključili pobude in vprašanja, smo pod točko razno. Pod točko razno bi jaz v imenu soorganizatorjev pa v imenu vseh nas, ki smo sodelovali, se zahvalil vsem vam, ki ste sodelovali aktivno in vsem tistim, ki so sodelovali pri organizaciji letošnjih jesenskih srečanj. Mislim, da smo
uspešno začeli in zaključili jesenska srečanja, začeli z koncertom na domače glasbe z Slakom in končali z kmečkim dnevom, izjemno obiskanim in odlično organiziranim kmečkim dnevom na Poljani. Vse ostale prireditve so tekle brez nekih bistvenih pripomb in brez kakršnihkoli ekscesov. In leto smo imeli, res srečo smo imeli v tem delu, ko je bil Semanji dan, pa šotorski dne, v šotoru dogajanja, pa kmečki dan na Poljani smo imeli res izjemno srečo, je bilo pravo poletno vreme in to tudi daje en drugačen vtis in drugačen občutek, tako da se vsem zahvaljujem, ki ste sodelovali in vsem krajanom, ki so sodelovali. Pri jesenskih srečanjih sodeluje ogromno ljudi v ozadju in se nikoli ne postavijo na prvo mesto in tem gre. So tudi izjemna zahvala. Da. Hvala lepa. Kek je bo napal s kek ljudi, ki je obiskalo pred 30 dažnje? Tam nekje, ako je. Hvala. S tem zaključujemo današnjo sejo in se vam zahvaljujem. Ako noveč.